Ne dajte se upregati v jarem z neverniki. Kaj imata namreč skupnega pravičnost in nepostavnost? Kakšno občestvo ima luč s temo? Drugo pismo Korinčanom 6:14. Misel. To je verjetno vrstica, ki je povzročila veliko konfliktov v glavah vernikov. Medtem ko ne velja samo za zakon, je močan opomin, da ko vstopamo v dolgoročna partnerstva z ljudmi, ki nimajo enakih vrednot kot mi, ogrožamo svoje duhovno zdravje. Tako kot Bog ni dovolil Izraelcem, ki so bili pod postavo, da bi združili mulo in vola v isti jarem, ker bi to uničilo oba. Pavel nas opominja, da bi se morali kristjani tega spomniti v svojih odnosih. Veliko kristjanov se je oddaljilo od Boga in njegovega namena, ker so se vezali v jaren z neenakimi. Začnejo se vdajati in ko se tega zavedo, se ta majhna pogajanja, pogajanja z resnico, že prinesla uničenje. Molitev. Dragi Oče, pomagaj mi, da bom znal razločiti, da se ne bom povezoval ali sklepal poslov z ljudmi, ki ne vidijo Gospoda. Odpri mi pogled in me osvobodi sovražnikovih zank in poti sovražnika, ker želim hoditi točno po tvoji volji in ne po priložnostih, ki se mi ponujajo. Molim v Jezusovem imenu. Amen.